Torej, mogoče bi za začetek izpostavil, da sem jaz študiral slikarstvo na Akademiji za likovno umetnost. Sem pa se ves čas tekom študija slikarstva ukvarjal tudi s fotografijo in tudi diplomiral s fotografskim projektom. Zdaj, mogoče je to smiselno izpostaviti zaradi narave del na tej razstavi in tudi zaradi mojega generalnega pogleda na fotografijo, na katero sigurno vpliva ta slikarska izkušnja. Kar se fotografije tiče, sem vedno, če poenostavim, razmišljal o vprašanju, kaj je tisto, kar lahko pokaže samo fotografija. In če se mi je zdel, da je pač, da nekaj tacga imam, potem se mi je zdel smiselno to izvesti kot umetniško delo. Ta specifična razstava je pa začela nastajati pred 2 leti, ko sem se ukvarjal z osvetljevanjem prostorov, z ambientalno osvetlitvijo in sem kupil tudi RGB LED trak. In potem me je pač zadeva tehnološko zanimala in sem ugotovil, da ta LED trak za mešanje barv in za spreminjanje jakosti svetlobe, torej za zatemnitev, uporablja tehnologijo pulzno-gostotne modulacije. Pulzno-gostotna modulacija deluje, kakor jaz razumem, tako, da pač lučke utripajo. Utripajo pa tako hitro, da jih človeški vid ne zazna. Torej, ne zazna utripanja, ampak zazna konstantno svetlobo, čeprav svetloba ves čas utripa. Pač hitreje, ko utripa, oziroma daljši čas, ko so lučke prežgane in krajši čas ugasnene, večja je jakost svetlobe. Na isti način pa tudi meša barve. Pač zniža jakost ene diode, zviša jakost druge. Drugi element, ki je pač pomemben v nastanku teh slik, je pa elektronski pomični zaklop fotoaparata. Oziroma v tem primeru fotoaparata, kamere, mobilnega telefona. Elektronski pomični zaklop pa deluje na ta način, da izredno hitro poskenira senzor. Torej ne osvetli celotnega senzorja naenkrat, ampak ga poskenira in tako dobi podobo, ki je statična in zgleda kot navadna fotografija. Ko pa damo te dve tehnologiji, pulzno-gostotno modulacijo in pomični zaklop skupaj, pa pride do nečesa, kar ni bilo načrtovano v tehnološkem smislu. Torej, obe tehnologiji sta mišljeni z človekom oziroma človeškim vidom kot predpostavko. Ko se pa združita oziroma ko pride do interakcije med njima, pa pride tudi do neke napake. In to je zato, ker ko pomični zaklop skenira v bistvu svetlobo, ki utripa, ne more zajeti, zaradi prehitrega utripanja, ne more zajeti celotne podobe kot celotno podobo, ampak zajame prižgane in ugasnjene ledice. In rezultat je podoba, ki jo vidimo tukaj. Mogoče, da povem še nekaj o barvah. Torej, RGB LED trak meša barve iz 3 osnovnih barvnih svetlob. Imamo rdečo, zeleno in modro. In iz teh 3 lahko zmeša vse barve. V teoriji lahko zmeša vse barve v spektru. Za podobe, ki so tukaj razstavljene, sem izbral cian magento in rumeno. Ker cian magenta in rumena so sekundarne barve, torej vsaka je zmešana iz enakovrednih količin 2 osnovnih barv. Recimo cian dobimo z mešanjem modre in zelene, magento dobimo z mešanjem rdeče in modre, rumeno pa z rdečo in zeleno. Zakaj ta izbor barv? Ta izbor barv zaradi tega, ker v bistvu, ko se prenaša podoba na material, torej ko prehaja iz svojega digitalnega obstoja v fizični svet, se tiska.
In tisk temelji na teh treh barvah, torej cian, magenta in rumena. Torej, pride do prenosa iz aditivnega mešanja svetlob v subtraktivno mešanje pigmentov. Torej, izkazalo se je, da so te podobe, mislim, zame se je izkazalo, ker te podobe so v bistvu, preden so nastale tukaj za galerijo, obstajale izključno na računalniku, kot datoteke. In jaz sem jih gledal na ekranu. Potem pa, ko je prišla priložnost, da se je dejansko materializira, je bilo treba spet na čist drugačen način razmišljati o njih. Pač rezultat je bil ta razstava. Ampak potem, ko so bile že tukaj in obešene, sem ugotovil, da imam hudo težavo s tem, kako jih nasloviti. Ni bilo nobenega jasnega naslova zanje, tako kot ponavad je. Ne? Ponavad nisem imel takih težav s tem. In potem po nekaj časa, po mojem, da je trajalo kar ene, dva tedna, kar poglobljenega razmišljanja o tem, so se naslovi končno sestavili. Po mojem, kar nekako sami od sebe, samo prid sem mogel do njih. Torej, naslov celotne serije, vseh del ali pa nadnaslov, ali kaj bi se temu reklo, je flicker. To je angleški izraz za točno ta pojav, ki je v bistvu tudi upodobljen na podobah. Torej, interakcija pulzno-gostotne modulacije v tem primeru in rolling shutterja. Zdaj pa pomembno je bilo tudi, da vsaka podoba, da niso le celota ali pa serija, ampak da je vsaka podoba unikat, da vsaka biva kot edinstvena stvar, edinstvena podoba, istočasno se povezujejo v celoto. Torej, povezuje jih flicker, potem je bilo pa vprašanje, kaj je tukaj tisto, kar dela posamezno podobo unikatno. In v bistvu se je izkazalo, da je to barva. Ne? In je vsaka podoba dobila pač naslov po barvi, torej cian, magenta in rumena. Ampak spet, če je samo barva, tudi to ne poudarja oziroma jim ne daje te unikatne identitete. Torej, za konec pol dobi vsaka podoba še svoje barvne koordinate iz Photoshopa. Izberem barvo, ki se mi zdi najbolj izrazita na posamezni podobi, določim koordinate in te pridejo kot konec naslova. Zdi se mi pa smiselno tudi zato, ker pa so te koordinate iz digitalnega sveta RGB, torej R toliko in toliko vrednost, G toliko in toliko in modra toliko in toliko. Torej je že v naslovu viden ta preskok iz digitalnega v materializacijo same fotografije. Zdaj bi pa povedal še nekaj, še malo več o nastanku del. Torej, kot sem že prej rekel, dolg so stale kot datoteke. Potem je prišla priložnost, da nastane ta razstava. Na srečo je prišlo do enega zelo konstruktivnega dialoga z Vladimirjem in sva pač skozi neke e-maile razdelala, kako zadeva nastane. Torej, razstava je nastala specifično za ta prostor in nobena od teh podob, kot sem rekel, so nastale že pred dvemi leti, ampak nobena od teh podob ni ena od tistih iz pred dveh let. Vse so nastale na novo, specifično za to razstavo in za ta prostor. Ko obiskovalci vstopamo v galerijo na razstavo Jona Drganca fotografije, smo pravzaprav presenečeni, ker to, kar srečamo, nas spominja vse prej kot na fotografijo in je najpogostejša reakcija gledalca ta, da se pravzaprav mora tudi fizično s otipanjem prepričati, da pravzaprav gre za nek tisk na fotografski papir. Veliko prej kot na fotografijo nas ta dela spominjajo bodi si na neka velika pač modernistična platna v slogu Barneta Newtona ali pa na odaleč, posebej ob določeni svetlobi, na neko minimalistično svetlobno inštalacijo. Namreč te bogate svetleče barve nas tudi spominjajo na te neonske inštalacije Dana Flavina.
Se pravi, preko fotografija je neka asociacija modernistična slika in minimalistični objekt. Vendar gre pač prav za fotografijo in sicer v zelo straightforward pomenu. Ne gre za nobeno fotomontažo ali za nek poskus intervencije v proces, pravzaprav gre za neko pač zajemanje direktne ali indirektne svetlove, kar pač fotografija je. Ampak kot je že Jon naslovil, pač je tukaj pač prišlo do neke diskrepance med določenimi tehnološkimi funkcijami in njihovimi izvornimi intencami. Nek časovni zamik med tem elektronskim zaklopom in pulzno gostotno modulacijo pač pripelje do tega, da pravzaprav rolling shutter zajame to tripanje svetlobe, pač zajame to časovno neskladje in pravzaprav pač to, kar vidimo, pač je nek rezultat tega, da se pravzaprav fotografija nekako vzame svoji neki osnovni funkciji. Ta poteza je nekako tudi pogosta Jonova strateška izbira, ne? Da se namerno pač fotografija sama odpove neki svoji reprezentančni funkciji in nekako poudarek zelo eksplicitno vrne na neko svojo materialnost. Ne? In tukaj pač to postaja zelo, zelo jasno. Tukaj, kot je pogosto pri Jonu primer, neka pač limita fotografije, fotografske tehnologije pravzaprav postane neka izhodiščna točka sprevračanja njene dokumentarnosti, njenega verizma, njene reprezentančnosti in vračanje nekega poudarka njeni materialnosti. In to pravzaprav zelo dobro spremljamo prek tega vprašanja barv na tej fotografiji. Namreč Jonu gre vedno za neko vzpostavljanje analogije med procesi, ki pripeljajo do nastanka predmeta fotografije in med procesi, ki pripeljajo do nastanka fotografije kot objekta. In kaj pravzaprav s tem mislim? Če se ozremo na te sijoče barve, te pravzaprav dobro pričajo o tem. Namreč, kot je že Jon povedal, gre za pač tri sekundarne barve, skozi mešanje katerih pač v digitalni fotografiji, tisku digitalne pač fotografije, se ustvarijo pač vse ostale barve. Zapravi, tukaj gre za neko vzpostavljanje analogije med mešanjem teh svetlob, ki pripeljejo do nastanka predmeta fotografije in mešanjem teh barv, teh sekundarnih barv, ki pripeljajo pravzaprav potem do nastanka fotografije kot predmeta. Dva nivoja predmetnosti, ki so tukaj pač skozi to prespraševanje medija fotografije postavljena v neko analogijo. Ne? In to, ta poudarek, vračanje tega poudarka na materialnost fotografije je nekaj, kar pač predvsej preveva tudi izkušnjo te razstave. Če se na vhodu v galerijo pač ozremo po tem prostoru, posebej v pravi osvetljavi zdaj zjutraj, pač te barve postavijo še bolj sijoče in ta pravzaprav dokaj gosta postavitev nas zelo spominja pač na neko prostorsko inštalacijo. Ne? Te zadeve imajo nek 3D efekt, nek občutek globine. Če se jim približamo, pravzaprav se ta moment popolnoma zanika. Če prijemo do izpred fotografije, pravzaprav gre za neko čist drugo izkušnjo, za neko absolutno površino, za neko odbijajočo površino, zelo podobno modernistični sliki, kjer pravzaprav bi ta pikselacija, ta raster, pravzaprav ta materialnost le tega pač bila skoraj usporedna neki potezi Čopiča. Se pravi, tukaj le pač gre za neko pač sprevračanje med ta dva momenta, med tema dva momentoma pač med to prostorskostjo in to absolutno površino. Ampak pravzaprav cela pač razstava Jona Drganca fotografije deluje na ta način, da je nenehno v nekih lupih, kjer se pač neka dva nasprotna momenta si podajo roko in se nekako pravzaprav med seboj zanikajo. Ne? Modernistična slika in inštalacija. Ta dela kot serija
ki so si vendarle podobna in pač kot unikati, saj so se tudi dovolj različna. Ne? In pravzaprav neke različne možnosti njihovega branja, pravzaprav neka pravzaprav skoraj da modernistična izkušnja podajanja, potapljanja v umetnino in nekaj, kar vidimo iz teh naših govorov, potrebuje pač precej konteksta za svoje razumevanje. Se pravi, nenehno v nekih nasprotjih, ki si podajajo roko, ampak se tudi med seboj tudi zanikajo. In pravzaprav smo s to postavitvijo hoteli to dimenzijo izpostaviti. Ker ne nazadnje Jonu pri njegovi fotografski praksi gre vedno za neko preizpraševanje pravzaprav nekih pogojev možnosti, da pravzaprav sploh pride do tega, čemu rečemo fotografija. In to razstavo pravzaprav lahko beremo kot eno nizu prizadevanja.